stanje ni najbolj rožnato, nasprotno, v resnici gre za naravno katastrofo večjih razsežnosti. Po trenutnem podatku je na tleh 500 ton se pravi železja in pa daljnovodov in pa kablovja, kar seveda daje velik poudarek na odrezanost naših državljank in državljanov od električne energije. Če zračunamo, je v bistvu 25% gospodinjstev odrezanih od električne energije in seveda delamo največ na tem, da bi to elektriko zagotovili. Zato smo zaprosili tudi za mednarodno pomoč, kot veste. Mednarodna pomoč preko tega centra za pomoč EU, solidarnostno pomoč, se je včeraj v rekordnem času so se odzvale kar par držav, med njimi Avstrija z 27 agregati, ki danes prihajajo v Republiko Slovenijo. In seveda govorimo o agregatih od 100 kW pa do 500 kW. Seveda je potem tudi Nemčija, danes ob 4 zjutraj je prišel ta prvi agregat 350 kW, ki je že preusmeren na Postojnsko. Kolegi pa so takoj po sestanku, ki smo ga imeli zjutraj na operativni ravni, razdelili tudi teh 27 ostalih plus 2, ki prihajata jutri iz Nemčije in en, ki prihaja iz Češke, 250 kW, so razdelili kako po Sloveniji, ker je treba zagotoviti posod energijo. Naj povem, da so prioritete zagotavljanja električne energije tistim, ki so najdlje brez elektrike. Potem seveda druga prioriteta je vodooskrba, se pravi tam, kjer rabimo črpalke usposobiti za črpanje pitne vode. In pa seveda potem pridejo na vrsto šole, domovi za upokojence, bolnice, ki sicer si zagotavljajo same, ampak kljub temu bomo pogledali tudi to. Znotraj teh aktivnosti civilne zaščite je aktiviran tudi Rdeč križ, kjer se razmišlja tudi o možni namestitvi in pa prehrani. Kot veste, pa vključena v zgodbo tudi Slovenska vojska, ki bo z svojimi vozili, ki premorejo jeti tudi na kakšen bolj oddaljen kraj, seveda lahko predvsem preverjala, kje je še kakšna potreba. Jaz bi dal en kot minister poziv lokalnim skupnostim, da začno polno sodelovati z civilno zaščito. Kot veste, so oni eni tistih, ki morajo povedati tudi, kaj potrebujejo. In zato je seveda poziv lokalnim skupnostim, da začno polno sodelovati z centri za civilno zaščito. Je treba na nek način povedati tudi skrb, ki jo imamo, ali pa glede na podatke, ki jih imamo, da je možno, da ljudje ostanejo brez električne energije, saj predvsem govorimo o odročnih kmetijah, to ne velja toliko za strnjena naselja, da se lahko seveda to obdobje zavleče tudi na kak teden ali 14 dni. Seveda jaz nočem s tem nič prejudicirati, moram se zahvaliti na tem mestu definitivno vsem deležnikom, od seveda ekipe svoje sodelavk in sodelavcev v upravi Republike Slovenije za civilno zaščito, predstavnikov Slovenske vojske, gasilskim, poklicnim in nepoklicnim ekipam. Predvsem bi pa seveda želel se zahvaliti elektrogospodarstvu, ki v resnici dela dan in noč za to, da bi zagotovilo električno energijo in da bi to stanje, ki je, kot sem rekel, naravna katastrofa večjih razsežnosti, spravili vsaj v te okvirje, v katerih bi lahko državljanke in državljani Republike Slovenije lahko dobili to osnovno oskrbo.